Najlepša hvala za besedo. Ja, replika, tako je. Gospod Horvat, vi ste v svoji razpravi med drugim rekli, da mi ne verjamemo v lastno interpelacijo in da zato tudi nismo postavili nikakršnih vprašanj ministru za pravosodje, ki ga danes interpeliramo že od 10. ure do poldan. To ne bo držalo. Verjetno vas ni bilo tukaj, ko sem sama zastavila, mislim, da 9 vprašanj jasnih ministru za pravosodje, ampak je pa res, da mi še do sedaj ni odgovoril. Čeprav sem prosila, da tega ne stori ob 11. uri zvečer ali pa v polnoči, ampak da ne mudoma odgovori na ta vprašanja. Ampak očitno ne more odgovoriti. In zdaj bom še enkrat ponovila, na kaj sem želela od gospoda ministra, tudi vam, ker vas tukaj očitno ni bilo, zato da boste vedeli. Spraševala sem ga, ali lahko postane minister oseba, ki ravna v nasprotju z zakonom integriteti in preprečevanju korupcije. Spraševala sem ga, ali lahko postane minister oseba, ki krši zakonodajo, ki krši tudi najvišji pravni akt Republike Slovenije in je to dokazano v primeru gospoda Klemenčiča. Ni odgovoril. In s tem je kršil tudi človekove pravice, gospod Horvat. Ni odgovoril, ne, on se poteguje raje še za mesto komisarja pri Svetu Evrope za človekove pravice. Vprašala sem ga, ali lahko postane minister nekdo, ki dokazano zavaja in laže v zadržavo v bistvenih stvareh. Govorimo o pranju denarja in o tem, kaj je minister oziroma takrat predsednik Komisije za preprečevanje korupcije sploh storil v tem primeru. Ni odgovoril na to vprašanje in vemo, kaj je delal. Vprašala sem ga, ali lahko postane minister nekdo, ki ne želi pojasniti svojega premoženja, ki mandatno-volilni komisiji, ki jo vi vodite v tem mandatu, gospod Horvat, ne predloži vse dokumentacije o lastnem premoženju. A mi lahko vi odgovorite, gospod Horvat, ki ste tudi pravnik, ali lahko taka oseba ima prepotrebno integriteto in dovoljšno, da lahko postane minister? Sploh minister za pravosodje. Vprašala sem ga, ali lahko postane minister oseba, ki ne zna pojasniti, zakaj hiša, v kateri biva, ni vnešena v evidence Gursa. Čeprav je bila ta oseba, v tem primeru minister, dvakrat opozorjena strani institucij pristojnih, da mora to storiti. Vsi ostali državljani so to storili. Zakaj ni prijavil podjetja svoje žene? Tudi to sem ga vprašala, ali lahko zaradi tega postane minister za pravosodje. Vprašala sem ga, kako je možno, da je dobil kredit po bistveno ugodnejših pogojih kot ostali in ali je lahko dejansko zaradi tega postal minister za pravosodje. In vprašala sem ga, ali lahko postane minister oseba, ki je še kot državni sekretar, sicer na ministrstvu za notranje zadeve, asistira v koruptivnemu ravnanju pri postopkih v zvezi z nakupom stavbe Nacionalnega preiskovalnega urada. Gospod minister mi na to ni odgovoril. Bom samo še sekundo oziroma dve, gospod predsedujoči, ker želim, da se te stvari razčistijo. Ker ne želim, da nekateri kar govorijo povprek, njih tukaj in ne vedo, kaj smo do sedaj obravnavali. In želim tudi, da gospod minister dejansko odgovori na ta jasno zastavljena vprašanja. Hvala lepa, gospod Jergen.